Če se človek ustavi, potem je z razvojem konec. Mi imamo vedno zelo visoke cilje in tudi v bodoče jih bomo imeli. Mi smo že v Ameriki vrgli rokavico NASA in pa Googlu, da bi naslednji korak moralo biti nadzvočno električno letalo. Za transport je pomembno, poleg tega, da je seveda ekološki in da je tih, je pomembna tudi hitrost. Ne. V tem trenutku električna letala na tem področju niso še konkurenčna drugim letalom, zato moramo dodati komponento hitrosti in ravno zaradi tega hočemo, da gre razvoj v to smer, da bojo električnim letalom lahko dodali to komponento hitrosti in pa razdalje. Jaz sem prepričan, da v Sloveniji imamo kar nekaj resursov, kjer bi lahko še zaznamovali svetovno tehnologijo. Ne nazadnje pa seveda si v Sloveniji tudi še nimamo Nobelove nagrade, ne? Moramo delati tudi na tem. Če imaš ovire kjerkoli, tudi v glavah, potem je zelo težko preživeti. Ne? Ovire so povezane s strahom in zato strahu ne sme biti.